vrhu že Robert Kranjec, številko 14, torej ne bomo videli tudi Pikla, Morasija in Kjura, kot sem dejal, že pred začetkom te poizkusne serije. Mnogi tekmovalci bodo izpustili to poizkusno serijo. Hanese Kranca ponovno, zelo dober razlog Kranca. Odličen polet našega Kranca. Ali je to morda celo nov slovenski rekord? Izjemen polet Roberta Kranca. Odločil se je za nastop. To samo dokazuje, kako uživa v teh poletih. 229 metrov, dame in gospodje. Imamo nov slovenski rekord. Avtor pa kdo drug kot leteči Krančan. Robert Kranjec. 229 metrov. Seveda najdaljši polet letos pod poncami vsaj za enkrat in zadovoljstvo tudi v slovenskem taboru. Ja, verjetno bo ob temle odločnemu drivu kasneje ob analizi imel veliko lepih besed o tem nastopu zapovedati tudi naš strokovnjak Jelko Gros. To je bil perfekten polet Roberta Kranca do novega slovenskega mejnika, do 229 metrov. Za 3 metre je popravil rekord Roka Benkoviča. Izkoristil je ugodne razmere in naj še enkrat rečem, dokazal, da resnično